Potovanje v vesolje zavesti je koordinacija različnih zaznavnosti kot osnovni princip gibanja in življenja v fraktalnem kozmosu sinaps, kjer nič v resnici ne izgine in vse transmutira v nove oblike udejanjenosti. Potovanje v vesolje zavesti je multimedijska, interaktivna umetniška instalacija in izobraževalni dogodek. Obiskovalci z možganskimi senzori, pritrjenimi na čelu, spremljajo zgodbo o sfingi, ki kot varuhinja znanja raziskuje jedro svoje biti na poletu skozi prostranstvo sanj. Algoritem signalov možganskih odzivov izrisuje ob potovanju neponovljiv možganski zemljevid, ki bo na voljo vsakemu obiskovalcu v digitalni obliki. Valovanje vsake plasti posebej se prevaja v točno določene grafične parametre, iz katerih razbiramo različna stanja meditacije, osredotočenosti, koncentracije, gibalnih premikov, psihofizičnih in čustvenih stanj. Potovanje v vesolje zavesti naslavlja intimno željo posameznika po pridobivanju novega znanja in občuten o sebi, svetu in vesolju. V širšem smislu pa ponuja inovativno rešitev na presečišču področji znanosti in umetnosti. Možganske mrene, ko se prebijajo iz lobanje slav.